Tjedan ljubiteljske kulture. Teden ljubiteljske kulture 2021 bomo zaključili v Dolu pri Vogljah, majhnem obmejnem kraju, kjer je zelo aktivno razvojno združenje Repentabor. V njem se družijo in ustvarjajo člani slovenske in italijanske narodnosti. Aktivni so v pevskem zboru, gledališki skupini, balinarski sekciji in sekciji ročnih del, pa še vrsto drugih aktivnosti bi lahko našteli. Društvo je pred svojim vaškim domom v Dolu pri Vogljah nekaj let nazaj posadilo sadiko oreha kot simbol njihove trdnosti, upornosti in tudi srčnosti, kakor so plodovi tega majhnega, a vendar mogočnega drevesa. Z njim so želeli lokalno skupnost opozoriti na pomembnost kulturnega druženja in ustvarjanja tukaj ob meji, z željo, da bi jih pri tem vedno podpirala. O svojih gledanjih na ljubiteljsko kulturo in tukajšnjih društvih nam bo spregovoril župan občine Sežana David Škaber. Ljubiteljska kultura je predvsem na lokalni ravni nepogrešljiv generator pozitivnih zamisli, gibalo ustvarjalnega izražanja ter medgeneracijskega druženja. V času epidemije, ko so se zaradi ukrepov zaustavili programi in prekinile aktivnosti kulturnih društev, se je še posebej pokazalo, kako pomembno in prisotno je kulturno-umetniško ustvarjanje in udejstvovanje v vsakodnevnem življenju ljudi. Na občini Sežana se zavedamo velike preizkušnje za društvene dejavnosti, a smo prepričani, da bo ljubiteljska kultura kljub razmeram obstala, da bo jedro združevanja klubovalo danim razmeram in da se bo po zaključku epidemije kulturna produkcija zopet zagnala s polno močjo. Pri tem bo seveda občina Sežana ustvarjalcem kulture stala ob strani. Bojana Vidmar, dolgoletna predsednica društva Repentabor, ki je predsedniško palico pred epidemijo predala novemu predsedniku Simonu Fabjanu, nam bo zaupala, zakaj so izbrali oreh kot svojo TLK drevo. Vsak izmed nas nosi v sebi željo po nekem kulturnem udejstvovanju. Zgodovina nam pokaže, da je na tem našem področju vedno delovalo neko društvo, ki je kulturo spodbujalo in razvijalo. Razvojno združenje Repentabor je bilo ustanovljeno prav zaradi spodbujanja kulturnih in drugih dejavnosti na čezmejnem področju Repentabra. Kultura je trdoživa in večna. V čast praznovanja kulture smo posadili oreh, ki ponazarja trdoživost, plodnost in večnost, kot si jo želimo v kulturi. Naš pesnik Srečko Kosovel je napisal pesem Oreh, ki bi jo ob tej priliki želela prebrati. Zasadil je stari torkar oreh. 20-leten je bil takrat, pa se že mu je vsesala v dušo grenka žalost in z brikostjo ga pojila in s sovraštvom maloupom. Tako vsi so po večini. Pa je prišel v 60. Zagorelo je v poljanah, zagorelo je po mestih. Pa se hrbet mu skrivil, pa so mu zobje izpali in lase se pobalili, so bili kot volna. Stari torkar pa kot jagnje čakal tolažnice smrti. Ali glej nenadoma, kaj prihaja svetlim ognjem? Kaj prihaja z blaznim uriskom? Svoboda vihra na konju, vsa goreča, vsa bleščeča, tla pod njo so vsa goreča, na ognjenem zlatem konju. In v oktobrskem večeru, ko na duše izprašuje, je vihralo v drevesih, dvigalo je skednje strehe in divjalo in divjalo in še oreh je izrulo. Pa nenadoma je prišlo kakor črn oblak. In torkar reče sinu, usadi oreh, o, mogoče še dočakaš, kar nekoč sem čakal jaz.
Pri nas mladi radi berejo poezijo, radi jo tudi pišejo, še raje pa se družijo med seboj, zato bomo naše celotedensko druženje z literaturo in literati zaključili prav z mladimi pesniki srednješolskega centra iz Sežane in pod mladkom članov tukajšnjega čezmejnega razvojnega združenja Repentabor. V zadnjem dogodku tedna ljubiteljske kulture se s poezijo povezujemo čez mejo. V virtualnem prostoru se bodo z branjem poezije povezali dijaki iz Italije in Slovenije. Poezijo bodo brali dijakini drugega letnika gimnazije na šolskem centru Srečka Kosovela v Sežani, Ana Kukanja in Amina Sedinović in dijaka iz Trsta Saša Škabar in Sofija. Saša obiskuje prvi letnik mehanskega tehnika na državnem izobraževalnem zavodu Jožef Štefan, Sofija Škabar pa drugi letnik na liceju Antona Martina Slomška. Saša in Sofija nam bosta prebrala pesmi avtorjev Vesne Primožič in Nika Grafenauerja. Ana in Amina pa nam bosta prebrali 6 kratkih pesmi, ki so nastale v okviru natečaja najboljše enovrstičnice in hajkuja, ki je v lanskem letu potekal na srednji šoli v Sežani. Namen šolskega natečaja je bil, da bi dijaki v vrstice enokitične pesmi in hajkuja ujeli svoje občutke in misli, opazovanje ter doživljanje sveta. Zmagovalno pesem je prispevala Ilka Kroni. V več kot eno leto trajajoči izolaciji in zmanjševanju druženja med ljudmi smo vsi še toliko bolj občutili, kako pomembno vlogo igra v naših življenjih umetnost, kultura, literatura in seveda lastno ustvarjanje. Skozi branje in lastno ustvarjanje lahko iščemo pot do spoznavanja samega sebe, do lastnih čustev in misli ter razmislimo dogajanje v svetu. Sedaj pa prisluhnimo mladim bralcem. Ana in Amina, izvolita. Tema, vse naokrog, slepi me. Izgubljena sem v centru galaksije. Valentina Babuder. Samota pride vselej sama k tebi, ne da bi jo klical. Staša Vodopivec. Sanjam v svetu polnem sreče, a vidim le mrak in gorje. Staša Vodopivec. Kdo sem? Ne spomnim se, kdo sem. Povej mi, mati, ali res poznaš svojega otroka. Še sama se ne. Valentina Babuder. Svojim otrokom ne bom govorila o ljubezni, temveč o nama. Ajda Opara. Samota. Srce je prazno, glava polna, hoja po tankem robu, padanje. Ilka Kroni. Sedaj pa predajam besedo še Sofiji in Sašu Škabarju. Vedeti li znati, Vesna Primožič. Saj vem, da sem šele dekle, ki o življenju res malo ve. Saj vem, da tukaj ni pravice in da večkrat človek pove v resnice. Saj vem, da človek, ko trpi, so tega vedno kaj nauči. Saj vem, da znam precej reči, ker dan za dnem se vedno kaj naučim. Saj vem, da vsega ne bom nikdar razumela, ker življenje te uči do konca svojih dni. Ni krivica peti kot ptica, Vesna Primožič. Pesem bi zapela le tebi, narod moj, da bi zrastel s pesmjo in pel z menoj. Za tebe bom pela, kot ptica vesela, se bom potrudila in slovensko učila. Preveč je brez bližnosti,
Naše mladine, le kaj pričakujejo od domovine? Umre nam sovraštvo, umre naj trpljenje, spodbujajmo mladino, naj ubi življenje. Za njo bom jaz pela kot ptica vesela, se bom potrudila, slovensko je učila. Ne bo več rasizma, ne bo več krivice, ker vsi bomo peli in prosti kot ptice. Skala, desna premži, se posluči tako skala. Na Krasu, tiho spava, mirno, tiho tu leži, ker v Kraško vas strmi. Siva, žila vas iskala, ti življenje si nam dala. Ti, pred tujci si ostala, ti Slovencem si se dala. A čeprav si mrzla, pusta, niso lača, naša usta. Ti si trda, se ne vdaš, ker veliko ti veljaš. Jaz te obožujem, skala, ker ponos si mi ti dala. Da, ponos, da sem kot ti, saj iz Kraške sem vasi. Kralj Matjaž, Niko Grafenauer. Kaj bi delal kralj Matjaž, če bi pod peco spal? Kaj bi delal, komu čast in veselje kraljeval? Če bi kralj iz sna kdaj ustal? Kam bi krenil z vso družino, kje bi vladal in koval zlate črke v zgodovino? Kdo bi stregel mu spijačo, kdo zamesi zanj potico iz rozinovo pogačo za alenično kraljico? Kdo bi kralju česal brado, kdo mu brke negoval, kadar bi s čokolado ali torto popackal? Ni odmuh kraljevski stan, kot pomjeri za gospode, vendar dan današnji dan že nekoliko izmode. Najbrž bi iz kraj izbiral, danes kakšen drug poklic, tuški cesar bi postal, pisal se Korvin Matic. Super, hvala vsem šterim. Naj nas poezija še vedno združuje, zbližuje in berimo še naprej skupaj in vsak zase. Hvala. Mladim pesnikom in pisateljem na našem območju je namenjen tudi mednarodni literarni natečaj Mlada Vilenica, ki je pravkar objavljen na spletni strani Združenja književnikov Primorske in Javnega sklada za kulturne dejavnosti območne izpostave Sežana. Zato vabimo vse osnovnošolce in dijake srednjih šol, da svoje prispevke pošljejo na natečaj, saj so poezija, eseji in zgodbe način, s katerim mladi radi izražajo doživljanje sebe in svojih vrstnikov, svoje občutke ob dojemanju življenja in družbe, v kateri živijo. Mednarodni festival Mlada Vilenica vsako leto izbere mlade in nadarjene literate in v letu 2020 so to bili Đorđo Lazarević in Mineja Vrh, oba iz osnovne šole Antona Žnidršića iz Ilirske Bistrice in Leontina Savičić iz srednje gozdarske in lesarske šole Postojna. Rad imamo morje, še rajši pa imam motorje. V prostem času se igram vojaka, kuham in bratu nagajam do mraka. Zvečer me mamica v posteljo spravi, pravljico prebere in poboža po glavi. Tako zgleda moj prosti dan. Zdaj pa lepo vas pozdravim, ker sem zaspan. Verjemi vase, če si žalosten in potrt, ne bodi. Verjemi vase. Ko imaš najslabši dan, verjemi vase. Ko v ljubezni nima sreče, jo boš našel, če boš verjel vase. Če je cel svet zate obrnjen na glavo, verjemi vase. Če misliš, da nimaš nikogar, ki bi te imel rad, verjemi vase. Če misliš, da ne boš nikoli našel prave ljubezni, verjemi vase. In ko si boš enkrat zaupal, bo svet lepši, saj boš verjel vase. Venec iz lovora. Tudi venec iz bodic. Oba nesem. Ostane nam samo še prijetno slovo od vseh, ki ste nas spremljali od 21. maja vse do danes. Mi smo uživali, ko smo pripravljali dogodke za vas. Upam, da ste se imeli lepo v naši družbi tudi vi.
Zahvaljujemo se vsem za vašo pozornost in vas vabimo na zaključno produkcijo Tedna ljubiteljske kulture, ki bo 24. julija 2021 ob 21. uri v Amfiteatru Kosovelovega doma v Sežani. Hvala vsem, ki ste sodelovali pri dogodkih v Tednu ljubiteljske kulture, hvala vsem, ki ste nas pri tem podpirali in hvala vsem, ki ste nas spremljali. Nasvidenje prihodnje leto, ko bo Teden ljubiteljske kulture postal Mesec ljubiteljske kulture. Lepo se imejte in pazite nase.